V tem tednu se bo zvrstilo več dogodkov, ki jih poleg občine pripravljajo tudi šole v sodelovanju z različnimi organizacijami. V četrtek pripravljajo okroglo mizo na temo, kako varno peš v šolo. Kjer bojo šolarji razpravljali o problemih, ki jih imajo na svoji poti na šolo in v šolo in iz šole. V petek bo dan brez avtomobila, ko je predvidena zapora ceste Krških žrtev in prireditev v zvezi s tem. V četrtek bo prav tako v starem mestnem jedru Krškega potekal dogodek s kolesom v mesto. Na voljo bo brezplačen osnovni servis koles, izmenjava koles in skirojev, vodeno kotalkanje in še kaj. Za zaključek je pa že tradicionalna kolesarska prireditev s kolesom ob Savi. Kolesarska pot se začne v Radečah, nadaljuje po Sevnici, Krškem ter konča v Brežicah. Kot je poudaril župan občine Krško, je cilj občine v skladu s celostno prometno strategijo predvsem nadaljevati s trajnostnim prometnim načrtovanjem, s čim več infrastrukturnimi možnostmi za kolesarjenje, hojo in uporabo javnega potniškega prometa. Na področju kolesarskih poti sta v načrtu dva večja projekta. Gre za kolesarske povezave med Krškim in Kostanjevico na Krki. Ta naložba je v skupni vrednosti cirka 5 milijonov evrov. In bi bila končana nekje do konca leta 2022, to gre za približno 15 km kolesarskih poti. V drugo smer proti severu pa je druga naložba, na katero je prvotno kandidirala občina Krško s partnerico Kozim. Kasneje pa vstopila kot nosilka tega projekta država, gre pa za povezavo med Krškim oziroma med Brestanico in pa Kozim. Prav tako bodo začeli z izgradnjo večnamenske poti od Špara na Senovem do že obstoječe večnamenske poti na Senovem. Občina Krško bo v tem tednu bogatejša za 4 nove postaje za brezplačno izposojo koles, in sicer pri trgovini Špar na Vidmu, pri zdravstvenem domu Krško, pri dvonivojskem parkirišču na Dalmatinovi ulici v starem mestnem jedru ter pri gostilni Pečnik v Brestanici. V začetku naslednjega leta načrtujejo odprtje izposojevališča tudi na novem sistemu parkirišča Park and Ride v bližini Vipapa. Sistem za izposojo koles deluje v Krški občini že približno 2 leti, je kar precej uporabnikov, se je pokazal zelo pozitivno, zato sedanjih 3 izposojevalnice širimo celotno mrežo na 8 izposojevališč. Mrežo izposojevališč želijo v prihodnjih letih še razširiti. Potekajo tudi pogovori z občino Brežice za sodelovanje pri izposoji, tako da bi lahko brežiški občani se izposodili kolesa v Krškem in obratno. Seveda gre za nekoliko bolj ambiciozno in širšo zamisel, sicer pa glede na potrebe in pa razpoložljiva sredstva bomo to mrežo tudi širili. Na področju peš prometa so letos uredili nadhod nad železniško progo na Vidmu, v pripravi je tudi projektna dokumentacija za peš most preko Save z Vidma v staromestno jedro.